Na dogodku programa ozaveščanja in opolnomočenja o srčnem popuščanju, ki je potekal 2. septembra v prostorih Pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota, so predstavili literarna dela in razstavili ročna dela članov Društev upokojencev Pomurja, ki so v času epidemije COVID-19 nastajala na temo srca. Več o dogodku nam je zaupal direktor Centra za zdravje in razvoj Murska Sobota, gospod Peter Beznec. Gre za en dogodek v sklopu našega programa ozaveščanja in opolnomočenja o srčnem popuščanju kot del kampanje Nepopustljivo srce. Dogodek pravzaprav je zdaj že 5 let že izvajamo ta program, namreč na območju Pomurja. S tem, da je letos vse skupaj malo drugače, nekako edinstveno zaradi tega, ker smo do zdaj dogodke vedno prirejali na nekih večjih prireditvah, ker smo malo poudarjali gibanje, smo malo poudarjali nordijsko hojo, tai chi, te neke varovalne vedenja. Zdaj pa seveda vemo, da je lani in letos epidemija oziroma pandemija nas primorala, da se ne družimo več tako pogosto in so te prireditve bile odpovedane, tako da smo se nekako odločili skupaj z društvi upokojencev in ostalimi društvi, da bi pa vseeno nekaj takega narediti, ki se pa ne rabimo toliko združevati. Tukaj oni že delajo v bistvu v svojih sekcijah vsak dan. Želeli smo pa dodati neko sporočilo, dodati neko posebno noto s tem, da smo prosili potem člane teh društev upokojencev, da ko ustvarjajo, ko delajo te svoje zadeve v sekcijah, to so recimo literarna dela ali pa ročna dela, da probajo napraviti nekaj na tematiko srca, se pravi, obenem se družijo, likovno ustvarjajo oziroma druge ročna dela in obenem sporočamo pač to našo sporočilo, v bistvu ozaveščamo o srčnem popuščanju. V okviru kampanje Nepopustljivo srce se izvajajo številne aktivnosti ozaveščanja in opolnomočenja o srčnem popuščanju. Program pa je sofinanciran s strani Ministrstva za zdravje Republike Slovenije. Na današnji dogodek in tudi na prihodnje delovanje programa ozaveščanja in opolnomočenja je močno vplivala epidemija COVID-19. Vsekakor je manj tega druženja, pristnega, kak smo ga imeli, prav gotovo smo tudi mi bili zelo previdni pri organizaciji vseh naših dogodkov. Tudi danes se bomo srečali v minimalnem številu, da se zahvalimo tistim, ki so res se ogromno truda vložili in dela, da so naredili ta literarna dela in ročne izdelke, da se jim zahvalimo. Je pa res, da bi pa želeli, da končno ta zadeva mine, da bomo pa lahko spet se normalno družili v mestnem parku ali pa na Trubarjevem drevu, redu, tako smo se do zdaj vsako leto in je nekako bolj veselo. Društvo upokojencev je nekako naš najboljši medij, preko katerih mi dejansko lahko sporočamo, ozaveščamo, opolnomočamo o srčnem popuščanju. Predvsem zaradi tega, ker so njihovi člani dejansko tista nekako najbolj ogrožena ciljna skupina za to bolezen. Po drugi strani pa zaradi tega, ker oni v bistvu že sami nekako iščejo stik z zdravstvenim sistemom preko tega, da v bistvu sodelujejo v tem našem programu in jih zanima in je pomembno to, kar povemo, prisluhnejo radi, mi pa jim zelo radi to povemo. Tudi predstavniki Splošne bolnišnice Murska Sobota so bili prisotni na današnjem dogodku. Njihov pogled nam je opisala docentka doktorica Jerneja Farkaš-Lainščak. Zelo pozitivno. Menimo, da je pravzaprav vsaka regionalna bolnišnica se mora vpeti v svojo regijo, ne samo delovati znotraj, zdravstvenega sistema, ampak seveda to znanje, ki ga generira o dejavnikih tveganja in o boleznih, kako pravzaprav z kroničnimi boleznimi, kar srčno popuščanje je, živeti vsakodnevno doma v lokalnem okolju, to prenašati med ljudi. In pravzaprav ta program ozaveščanja in opolnomočanja o srčnem popuščanju nam to omogoča, da sodelujemo z različnimi lokalnimi društvi, ciljnimi skupinami, prenašamo pravzaprav znanje o samooskrbi kroničnih bolezni v vsakodnevnem življenju. V času epidemije, kot sami veste, je nekaj časa zagotovo bila ustavljena, nekaj časa pa, omejena dostopnost do nenujnih zdravstvenih storitev. In tukaj mislim, da so ravno kronični bolniki s kroničnimi boleznimi, ki sicer redno, obdobno prihajajo na ambulantne preglede, diagnostiko, laboratorijske preiskave, kakorkoli, bili tisti, ki so bili nekoliko, manj pogosto na ta način
način pri nas, tudi njihovi svojci niso mogli hoditi z njimi recimo na zdravstveno vzgojo in podobno. Se pravi, gotovo je pomembno, da nagovorimo kroničnega bolnika tudi preko takšnih programov, ravno zato, da ga opolnomočimo, kako živeti svojo kronično boleznijo, pa tudi kako v bistvu na nek način omejevati možnost okužbe z koronavirusom. Kot vemo, so pravzaprav starejši in pa tisti z več pridruženimi kroničnimi boleznimi, tudi tisti, ki imajo večje tveganje za hujši potek koronavirusne bolezni. Tudi danes, ponovno v tem tednu, se je naša bolnišnica odprla kot COVID bolnišnica 3. faze, tako da že zdaj imamo tudi prve bolnike z koronavirusno boleznijo ponovno hospitalizirane pri nas. Kakšna je statistika bolnikov s kroničnim popuščanjem v pomurski regiji in drugod? Tukaj pravzaprav lahko postrežemo z zelo natančnimi podatki v tej naši regiji zaradi dveh razlogov. Eno je gotovo ta, da smo samo v pomurski regiji izvedli eno največjih v zadnjem času v evropski ravni raziskav o pogostosti srčnega popuščanja. Izvajali smo jo zadnji 2-3 leta, zadnje podanalize pravzaprav delamo še danes. V svetu je veljalo, da je srčno popuščanje nekje prisotno v 1-2% splošnega prebivalstva. Z starostjo se pa ta pogostost srčnega popuščanja izrazito dviga. Mi lahko povemo, da smo ugotovili v našem okolju, da je pri osebah, torej starejših od 55 let, ta pogostost skoraj 2-krat takšna, kot je ocenjeno v literaturi. V starostjo, tam po 65. letu, pa je gotovo 10-15% oseb, ki imajo različne oblike srčnega popuščanja. Zdaj, če to nekoliko postavimo še v slovenski prostor, lahko rečem, da smo pa gotovo Pomurje kot tista regija, ki še zmeraj nekako je najbolj obremenjena, tako z dejavniki nezdravega življenjskega sloga, kot tudi z zbolevanjem in umiranjem zaradi bolezni srca in žilja. Tako da je tako zelo pomembno, da ravno v takih okoljih ob klasični preventivi, ob klasični zdravstveni oskrbi dodajamo ozaveščanje in opolnomočanje po eni strani splošnega prebivalstva, da bi to bolezen čim prej prepoznali, obiskali zdravnika oziroma zdravstveno službo in po drugi strani, da bi ljudi z boleznijo naučili z čim manj poslabšanji te bolezni, torej kakovostno in čim dlje živeti z njo. In to je pravzaprav ključni namen našega programa ozaveščanja in opolnomočanja v srčnem popuščanju. Nasvet zdravnice, da bi bilo kroničnih bolezni čim manj. Praviloma različne tako imenovane determinante zdravja oziroma dejavniki tveganja, če povem nekoliko drugače, vplivajo na to, da zbolimo za kroničnimi boleznimi. Zdaj, seveda, te so v veliki meri odvisne od življenjskega sloga, o čemer je govoril že moj predhodnik, gotovo pa tudi od nekih kulturnih, zgodovinskih značilnosti okolja. Tako da tukaj imamo vse, kar se prehrane tiče, Pomurci pač tudi specifično okolje, specifične navade. Drugače pa seveda vsem priporočam zmernost. Zmernost pri uživanju torej alkoholnih pijač, da ne pride do škodljivega ali tveganega pitja, odsvetujem kajenje, svetujem čim več gibanja, torej bom rekla dobro vzdrževanje dobrega duševnega zdravja in pa seveda tudi varno, zdravo hrano v zmernih količinah. Dogodek v Pokrajinski in študijski knjižnici so popestrili ljudski pevci in godci Gomilički Degaši in vokalno-instrumentalna skupina Cvetje v jeseni. Svoja ročna dela pa so na ogled postavile članice društva Turnišče, Ljutomer, Veržej, Lendava, Beltinci, Cankova in Picunci, kulturnega društva Rdeči zvonček Nedelica ter Olga Premoša in Bernarda Skledar iz Gomilic. Razstava literarnih in ročnih del bo na ogled v dvorani Pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota do 4. 9. septembra.